Zdaj je naša naloga, da prikažemo y je manjše od 5 v temle koordinatnem sistemu. Dajmo najprej označiti vsi, se pravi, tole je naš y, to je naša y os in tole je naša abscisna os, oziroma os x, tole je pa ordinatna os. No in pred nami je naloga, da narišemo y je manjše od 5. To je zelo, zelo preprosta neenačba, oziroma nek zapis, ki pove, da moramo prikazati vse vrednosti y, ki so manjše od 5. Zdaj mi vemo, da y, kjer je y enak 5, da so to vse vrednosti, ki so tukaj okrog petice. Ampak mi imamo, y je strogo manjši od 5, zato moramo tole prikazati z eno tako črtkano črto, takole, in ker moramo prikazati vse vrednosti, ki so manjše od 5, moramo tudi pobarvati vse vrednosti, ki so manjše od 5. Takole. Prav vse, kar je manjše v koordinatnem sistemu od 5, moramo mi pobarvati. No in tole je tudi naša rešitev. Se pravi, ko je y manjši od 5, je tole naša rešitev. Pa dajmo to pogledati zdaj še v programu. Se pravi, kako to nariše program. Tukaj imam jaz pripravljen y je manjše od 5 in vidimo, da ko vklopimo tale graf, da je rešitev taka, kot smo jo dobili mi. Recimo, če bi bilo tole zdaj obrnjeno, da bi imeli y je večje od 5, bi imeli takole.